Pozdravljeni. Moje ime je Boštjan Trilar in sem kandidat za župana mestne občine Kranj. Sem strašan, po srcu pa Kranjčan. Družina Trilar že več generacij živi v Kranju. Oče, Ivo Trilar, je bil dolgoletni direktor kinopodjetja Kranj, mama Majda pa je delala na policijski upravi prav tako v Kranju. Osnovno šolo, srednjo šolo, fakulteto, vse sem obiskoval v Kranju, kasneje pa sem si ustvaril družino v Stražišču. Imam dva čudovita otroka, polnoletno hčerko in 17-letnega sina. Rad tečem, kolesarim, potujem in se družim s številnimi prijatelji. Ker sem navdušen tako na tehnologijo, kot tudi na ekologijo, sem to dvoje združil in zato vozim električni avto. Poslovno sem partner v mednarodnem podjetju z sedežem v Švici, Gustav Kaeser Training International, kjer izvajam treninge, izobraževanja, na področju vodenja in upravljanja, komunikacije, prodaje za direktorje in predsednike uprav velikih mednarodnih korporacij. Treninge izvajam tako v slovenskem kot tudi v angleškem jeziku. Predtem sem bil 18 let v avtomobilski branži, od tega sem kar 13 let delal za japonska podjetja. Nazadnje sem bil direktor Toyote Slovenije in pa direktor prodaje in marketinga za Toyoto za države bivše Jugoslavije. Zakaj pa sem se odločil za kandidaturo? Čutim veliko osebno odgovornost, da vložim ves svoj čas, energijo, znanje in kompetence v trajnostni razvoj Kranja. Prepričan sem, da Kranj potrebuje pozitivno, dolgoročno vizijo, da bo zopet postal tisto, kar je nekdaj že bil, namreč gospodarsko, kulturno in športno središče Gorenjske. Pozivam vas, da skupaj prevzamemo odgovornost in zagotovimo boljšo prihodnost za Kranj.